Sebastian Gubec. Ostro proti privratnici in to je ali dve proti nič, ali gol velja, ali ni bilo prekrška nad Dabanovićem. Gol prav brazilskega nogometaša. Marlon Rogerio Švantes imel je takšno priložnost, prav takšno priložnost na tekmi proti Nafti, vendar takrat je bila žoga previsoka, sedaj pa dve proti nič, zadel je Švantes po ostrem predložku Sebastiana Gubca. Marlon Rogerio Švantes, ki je v prejšnji sezoni v drugi hrvaški ligi za Solin dosegel 4 zadetke, tokrat pa je izkoristil ostro natančno podajo Sebastiana Gubca pri vratnici. Dobil je še udarec z obema pestema Nadena Dabanovića. Marlon Rogerio Švantes pogumno z glavo in zabil je žogo v ptujsko mrežo. Torej, po prvi polčas bo podaljšan za 2 minuti. Po proti Sejadu Ziliću, potem pa odločno Švantes. Marlon Rogerio Švantes, najvišji, potem pa nevar. Neuspešno in Švantes, Švantes bo prodiral, Švantes še preigrava, Švantes odlično, potem pa prekršek Marka Drevenška za rumeni karton. Tako se je takoj odločil Aleksandar Lik. V 70. minuti osrednji branilec Švantes z brazilsko tehniko mimo 3 igralcev. Prečka, potem pa strel mimo gola. Gneča v kazenskem prostoru Livarja. Takole je Marlon prišel do strela, toda ponovno precej sreče za domače moštvo, ostaja pri rezultatu nič proti nič, že dvakrat so Celjani zadeli. Edino Pečnik in gol! Mik Cem Celje vodi s 3-1, Nejc Pečnik pa je še enkrat zadel polno. Brazilec Marlon se je vključil v napad, akcija Dvorančič, Marlon Pečnik in Pečnik se je odlično znašel pred vrati Livarja, takole mu pravzaprav niti ni bilo težko zatresti mreže in po... Šebek, ki se je vrnil na pomoč. Verjetno lahko pričakujemo igro na vse ali nič in pritiske celjske ekipe v teh zadnjih 10 minutah in Sadikovem dodatku, ki bo obvezen po istem. Križnik sta se borila, Križnik je obležal ali dobil udarec v mišico, no sedaj je Marlon poslal žogo z igrišča. Sešlar. Dobro so pokriti celjski nogomet. Nekoliko tvegano poigravanje Marlona pred svojimi vrati oziroma na svoji polovici. Predložek v celjski kazenski prostor. Še oster predložek, no potem pa Lungu. Lungu lepa podaja, potem pa preigravanje Panikvarja. In v kot je žogo izbil Marlon Rogerio Švantes. Tretji krot za Mariborčane. Celjani ga še niso izvedli. Žoga med nogama. Le eno zelo zrelo in sicer Dimitra Makrijeva v 38. minuti. Celjani bi mora biti še lažje izigrali mariborsko brambo. Švantes in Makrijev. To so visoki dvoboji. Švantes, zrušil ga je Mitja Brulc. Zgubil, potem pa Švantes. Dobro tehniko ima brazilski branilec. Popovič in Marlon Rogerio Švantes. Pa vendar spet lajena, pa bo postavitev pri Mikcem Celju. Sedaj pa nevarno z nogo Bolgar Dimitar Makrijev. S čevljem oziroma s podplatom na glavo brazilca Marlona Rogerija Švantesa. Popovič proti Čadikovskemu in Makrijevu, vendar viši med njima Švantes. Sešlar, Gubec.
Pečnik kaže kam naj bi šla podaja, vendar mu je zbil Gorišek. Potem pa se je žoga odbila proti Dimitru Makrijevu. Podrsal je Švante, žoga se je odbila potem od Makrijeva in to je žoga za Amela Mojčinovića. Dobro je to presodil Boris Toševski iz Medvod. Seveda pa... Makrijev je celo stekel za žoga, pa v igro vstopa njegov starejši brat Andrej Pečnik. Švantes, ki je izbil žogo, nevarno je bilo vse skupaj, pa vendar žoga je bila čisto izbita, tako je bilo. Ali bo kapetan Simon Sešlar zapustil igrišče, Ognjen Lekić je predvidel. Skok Ljubjankića, Zahora, Zahora in Ljubjankić, Ljubjankić dostrela v zadnjem trenutku.